Lepo pozdravljeni v srednji Ptujski kroniki. V veliki sejni sobi mestne hiše na Ptuju se je odvila 27. redna seja Sveta za preventivo in varnost v cestnem prometu mestne občine Ptuj. Na dnevnem redu je bilo skupno 6 točk. Na 27. redni seji Sveta za preventivo in varnost v cestnem prometu mestne občine Ptuj so obravnavali poročilo tekmovanja Kaj veš o prometu, ki je v Dornavi dobro uspelo, izobraževanju predšolskih otrok v vrtcih in imenovanju novih članov SPVCP-ja za obdobje 2024-2028. Ljudje, ki delajo v Svetu za preventivo, morajo stroko poznati. Nekdo, ki je, bom rekel, pogosto zamenjan, On ima nekaj časa rabi, da se pripravi na to, da spozna vrsto predpisov z področja prometne varnosti in prometne preventive. In moja želja je, da so to ljudje vsaj 2 do 3 mandata. Jaz sem predolgo, to je res. Ampak to ni moja želja. Želja mnogi drugi, da delam še naprej, ampak sem rekel, da bom delal pod pogoji, če bodo tudi večina članov ostala sedanjih. Ker je z njimi sem zadovoljen, je krasno delati, ne vidim nekih pomankljivosti. To, kar se dogovorimo, izvajajo. V drugi točki je pomočnik načelnika policijske postaje Ptuj Tomislav Sledič podal poročilo o prometni varnosti v mestni občini Ptuj za prve 4 mesece leta 2024. Nekoliko manj prometne sreče smo obravnavali v prvih 4 mesecih letošnjega leta, 123, lani 130. Sicer pa je ena oseba bila huje telesno poškodovana več kot pa leto prej 4, lani pa 3. Manj pa bilo lahko telesno poškodovanje, sicer 27, leto prej pa 30. Ptujski policisti so zabeležili manj udeležencev prometnih nesreč, ki so vozili pod vplivom alkohola. Zdaj, bi rekel, v prejšnjih, to meni 2022 pa 2023, je bil ta odstotek zelo visok, ne, čez 13%, lani celo 14,80%, leto smo pa uspeli znižati ta odstotek na pod 9, to meni na 8,9%, procentov je tistih, ki so pod vplivom alkohola povzročili prometno nesrečo. Tomislav Sledič je bil v zadnjih letih nepogrešljiv član Sveta za preventivo in varnost v cestnem prometu mestne občine Ptuj, ki ga bo ob koncu meseca junija zapustil. Zelo sem zadovoljen, tako sem že na sebi povedal, z delom SPV, to meni Ptuj. Dobro smo sodelovali, vedno se trudimo tudi na preventivnem področju, da izboljšamo prometno varnost, ne, mi tudi z našega področja, tudi na represivnem. Sedaj pa odhajam na drugo delovno mesto, grem pa v policijsko postajo Ruše kot načelnik policijske postaje.